mogoče kdo ve, katera oseba je bila v letu 2009 med najbolj iskana na spletu? Katera je ženska oseba? Lady Gaga. O, bravo! O, tu imamo znalce. Kaj pa moški? Tudi to je prav. Kdo pa, kateri zvezdniški par pa je v letu 2009 največ zaslužil? Brangelina. Ne, to pa ne, to pa ne, Brangelina pa ni bila. Ona dva sta zaslužila samo 55 milijonov dolarjev. Zmagala sta pa Jay-Z pa Beyoncé, ki sta skupaj zaslužila 122 milijonov dolarjev. No, to je za uvod samo nekaj podatkov iz ene najzanimivejših, verjetno enega najzanimivejših poglavij v knjigi z naslovom Popularna kultura in seveda torej v knjigi, ki jo danes predstavljamo, Guinnessovi knjigi rekordov. Zares se mi je zanimivo, zdi, če bi bil motiviran z rekordom, potem bi tudi pošteno povedal, da je smučanje trajalo z vsemi odmori 4 ure in 35 minut. Samo hribovci v tistih oddaljenih krajih bolj v celih urah merimo, zato je mogoče navedeno, da je bilo 5 ur, čeprav je nekaj manj. Je pa najhitrejše smučanje, jaz je prav hude konkurence, jaz nimam, da bi bilo 35 takih, ki bi se smučali z Everesta, pa bi pa poštopali, kdo je najhitrejši. Verjetno je v kontekstu te knjige zanimivo tako navesti, ali pa najširšemu krogu ljudi, to najbližji podatek, mes pa mečkaj smešno zdi, gre namreč za prvo in doslej edino kompletno smučanje z Everesta. Za knjigo je pa seveda zanimivo to, da je hiter se stop, seveda na smučkah je hitrej kot pa še nekdo v derezah dol hod, pa še malo mora paziti, da ne nos ne pade, na smučah gre pa hitrej. Začel sem se kvarjati s tem ultrakolesarstvom in nekako je prišlo tudi do teh rekordov, ki sem v bistvu postavljal, jaz sankcionirala jih je Ultramaratonska kolesarska zveza, hkrati potem prišlo pa tudi do tega, da so bili to tudi Guinnessovi rekordje. Ne? In jaz ne vem, če bi kdo lani prisotil na tej tiskovni, ker sem izjavil, da ta rekord 24 ur je tako dober, da ga težko, da ga kdo presegel in da tudi jaz se ne bom lotil, dokaj nekdo ne poseka, ne? Ampak vmes je pač prišlo do nekih zadev, pa pogotovil sem, da bi se dal mogoče priti preko te magične meje 200 km, tako da letos 8. oktobra načrtujem ta naskok na svetovni rekord 24 ur. Ja, prostite, jaz mislim, da sem tukaj po pomoti, ker jaz nisem rekorder, rekorderi so tisti, ki so plesali. Torej, sem en prijaviteljev, bom rekel, en tistih, ki je začel z masovnim plesom četvorke leta 2001 prvič, pa takrat Guinnessova knjiga ni bila zadovoljna z dosežkom 3000 ljudi tukaj pod vašim oknom, tako da je trajalo potem približno eno leto, ko sem predlagal, da bi se rekord plesal na več lokacijah, sinhrono, istočasno, ob glasbi z radijskih in televizijskih postaj, takrat so nam prvi rekord priznali in moram priznati, da smo do zdaj od Guinnessove knjige prijeli 7 Guinnessovih rekordov, 7 diplom, in smo v tem času združili v plesu 182.129 plesalcev. In ponovno bomo poskušali plesati veselje mladih, veselje mnogih svetovnih, bodočih in preteklih prvakov 20. maja 2011. Jaz sem bil zelo presenečen, ko sem slišal za to, da so to odkritje uvrstili celo v Guinnessovo knjigo rekordov. Jaz sem verjetno bolj eksot med temi, ki so jih omenili v tej knjigi. Namreč nisem niti športnik, niti nikoli nisem imel v mislih nobenega rekorda. Jaz enostavno hodim po tropskih krajih in odkrivam biodiverziteto, ukvarjam se konkretno s pajki in še bolj konkretno z skupino pajkov, ki so nekakšni evolucijski giganti, ki so res dosegli velikanske dimenzije. Namreč samice teh pajkov so velike celo za človekovo dlan in v tropskih krajih jih pogosto srečamo, kako visijo na res precej ogromnih mrežah, ki so lahko tudi meter pa pol široke. Ko sem se ukvarjal pač z odkrivanjem, koliko vrst tega rodu sploh prebiva po svetu, sem naletel tudi na primer, ki se ni ujemal z ničemer. To je bilo iz zbirke Pretorijskega muzeja v Južni Afriki. Kasneje sem odkril še nekaj mrtvih primerkov, ki so pripadali nedvomno isti vrsti, ki je bila do takrat še neopisana.
šele lani sem to dejansko objavil, verjetno je zato šele po nekaj letih to prišlo do medijev. In sicer gre za to, da je ta vrsta dejansko bila neopisana, nihče pa je še ni opazoval uživo v naravi. Mislimo, da je bodi si izredno redka ali pa na robu izumrtja, poseljuje pa habitate, ki so dejansko zelo ogroženi, namreč obalne gozdove južnega dela Afrike in mora biti Madagaskarja. Posebnost tega je še to, tega organizma je to, da so samice tako gigantske, samčke njihovi pa so izredno majhni, ne? In govorimo o nekakšnem spolnem dimorfizmu in to za sabo povleče mnogo zanimivih bioloških vprašanj od spolne biologije, reprodukcijske biologije do same evolucije takega dimorfizma in tudi iz tega vidika je bilo to odkritje precej dobro sprejeto tudi v znanstvenih krogih. Še enkrat pa ne pričakujem, da bom odkril še naslednjo, še večjo vrsto, ker pač evolucija ne dela tako hitro in mislim, da bom tokrat edinič v tej knjigi. Hvala.